Pozdravljeni, z vami sem Minka Gantar in danes bom odgovarjala na vprašanje, kako si pomagati pri starostnih pegah. Gospa je stara okrog 50 let in pravi, ja, in jaz se strinjam, premlada za starostne pege. Pojavljajo se ji na rokah, na obrazu in enostavno ne ve, kaj naj naredi, da se ta del zmanjša. Dejstvo je, da bo treba povečati antioksidante, se pravi, oksidacija na celični bazi pomeni, da ima v telesu preveč prostih radikalov. Prosti radikali so tako kot podivjani elektroni, ki delajo škodo na celični membrani. In v bistvu, da te elektrone mi umirimo, potrebujemo antioksidante. Zdaj pa, kaj so antioksidanti? Antioksidanti so C-vitamin, E-vitamin, no čakajte, bom nekaj dejansko dala. Takole, šla sem po jabolko, da vam lažje razložim oksidacijo. Jabolko bom zdaj prerezala na pol in vemo, da jabolko, ki je izpostavljeno zraku, oksidira. Zdaj pa pogledajte, tukaj imam pa zdaj C-vitamin, to je tabletka C-vitamina. To je tole, sustained release C-vitamin, se pravi C-vitamin s postopnim izločanjem. In ta C-vitamin bom zdaj enostavno na eno polovico namazala, eno polovico jabolka, bom premazala s C-vitaminom in bom govorila. Ta drugo polovico bom pa pustila tako, kot je. Vidite, zdaj ga mažem s C-vitaminom. In to pomeni, ko imamo mi naše celice namazane s C-vitaminom, podmazane, boste videli, kaj se bo zgodilo že po parih minutah. No, takole. Nekaj sem naredila, takole, tukaj je C-vitamin, jaz ga dam v usta. No, ne vam povem, glejte, zdaj te dve polovici zdaj izgledata čisto enaki. Ta je nenamazana, ta je namazana. No, takole, bom držala, tako da bom potem lahko vam pokazala. Zdaj, če jaz gledam takrat, ko, vidite, da sem ga dala v usta, ko mene začne žgečkati v grlu, si enostavno na notranjo stran lic prilepim C-vitamin in C-vitamin potem deluje na to, da se zmanjša oksidacija oziroma vnetje na celični bazi in enostavno prehlad oziroma bolečina v grlu zgine. No, zdaj pa, kaj pa treba narediti pri starostnih pegah? Starostne pege so dejansko oksidirana maščoba, žarka maščoba. In jaz imam dve taki lisi, ki spominjata majčkeno na starostni pegi, to je pa tudi vse. In dobila sem jih že enih 3-4 leta nazaj, tako da v glavnem. Dejstvo je, da če jaz tole, ta pega je majčkeno zginila že od takrat, ampak starostna pega nastane pač zaradi prevelike oksidacije maščobe. In očitno od takrat uživam veliko večjo količino antioksidantov, ker se mi nove starostne pege ne pojavljajo. In tudi obstoječe, če imamo dovolj C-vitamina in E-vitamina, ne nastajajo nove pege. Kaj je treba narediti, če se vam fleki dogajajo takole na obrazu? Nekoč sem imela jaz tukaj tako, ta del sem imela flek od sonca, pa tle gor, v bistvu lise na koži, ravno tako je to, pigment se ne tvori pravilno, spet zaradi pomanjkanja antioksidantov. Zdaj, kaj vam priporočam? Večje količine C-vitamina. Zdaj pa koliko C-vitamina? Vsaj 1000 mg na dan, oziroma, lejte, če boste vzeli ta C-vitamin pri meni, 3 tabletke na dan, to je sveža iz skladišča, recimo tale ima uporabo do 4.2024, pomeni, da podjetje Neolife garantira, da 4. meseca 2024 bo noter še vedno na eno tabletko 180 mg C-vitamina. Na svežo tabletko je več C-vitamina noter in vemo, da C-vitamin se z skladiščenjem izgublja. Tako da dejansko, tukaj noter je 300 mg C-vitamina na eno tabletko in čez 2 leti bo še vedno noter 180 mg. C-vitamin deluje na vodni del celice, ampak pri starostnih pegah mi moramo poskrbeti tudi za maščobni del celice in to je pa E-vitamin. E-vitamin, to je naravno olje iz pšeničnih kalčkov. Čakajte, da jaz zdaj tole odprem.
in zgleda pa takole. To so takele kapsule, glejte, in to kapsulo v primeru, da imate starostno pivo, lahko pregriznete in da stane takole, tak oljček je noter in ta oljček, glejte, sem dala, ga razmažete po starostni pegi. Ta oljček lahko namažete tudi na obraz, če imate flekasto kožo, predvsem pa tam, kjer se vam pospešeno delajo pege. Seveda to, kar ostane, ne boste vrgli stran, ampak pojeste. No, tako da, jaz zdaj veselo malcam te zadeve. Imamo pa še en antioksidant, ki je zelo močan in to so pa karotenoidi. Nekoč sem vam že kazala tole kombinacijo, zdaj pa kaj je tukaj noter. Karotenoidi so pa izvlečki iz korenja, paprike, paradižnika, jagodičja, se pravi rdeča in oranžna barvila in to je močnejše kot C-vitamin in močnejše kot E-vitamin. Tako da recimo za tiste, ki imate starostne pege, mogoče dovolj samo karotenoid, ne rabite niti E-vitamina pa C-vitamina, lahko pa vzamete vse, kar v bistvu antioksidantov ne morete predozirati. Glejte, ta karotenoid ne bom ga pregrizala, ker je barvilo in vam bom pol pokazala, jaz upam, da sem, sem. Sem že rdeča, glejte, sem že rdeča, to ni moja kri, to je karotenoid in dejstvo je, da, glejte, takle nastane in okus je po papriki. Vam bom na krožnik, oziroma, glejte, vam bom pokazala tukaj gor na nožku, to je to. Rdeča barvila iz korenja, paprika, paradižnika, zdaj zakaj jaz takole držim, ker če se napacaš, ne gre stran. Tako da, jaz vam po moje že čisto rdeč jezik, tako da to ni za pregrizan, to je za pogoltan in to ni za mazati za na kožo. Karotenoid je najmočnejši antioksidant, kar jih obstaja in dviguje imunski sistem celo za 37%, za 44% upočasni staranje in za 20% dvigne odpornost, se pravi v celicah, v krvi, poveča T-celice požiralke, te, ki požirajo rakaste celice. Tako da v glavnem, to je res najmočnejši antioksidant. Kaj bi jaz naredila, če bi se meni delale starostne pege? Jaz bi sigurno, ne vem, karotenoid bi sigurno kakšnega na dan vzela, E-vitamin, C-vitamin, zaradi tega, da bi ustavila oksidacijo, da to pomeni tudi ustavim staranje. Ne vam pa povem, da imam s tem karotenoidom sama izredne izkušnje, ker leta nazaj sem imela očesni pritisk, glavkom, in dejstvo je, da to zdaj jaz jemljem. Nam rekla čist ves čas, ampak pojem eno škatlico, pa pol pomečkam ne, pa pol spet vzamem, ampak načeloma očesnega pritiska nimam več. Vid se me je izboljšal, ker direktno deluje, no, zdaj se mi fecla, karotenoid deluje na vid, na izboljšanje, se pravi tudi proti propadanju celic v očeh. Tako da v glavnem to je to, tudi tega bom pojedla. In zdaj pa poglejmo jabolko. A je kakšna razlika, namazan pa ne namazan? Pojma nimam. Zaenkrat sta še oba dva enaka. Drugače pa, zdaj če gledamo, da bi C-vitamin mogoče strla, mogoče bi bilo pol to še bolj učinkovita zadeva. No, kakorkoli že, C-vitamin je tisti, ki je antioksidant, ki res pomaga pri tem, da se zmanjša oksidacija. Kaj bi še lahko naredila ta gospa? Glejte, kakšna sem od karotenoida, cela sem rdeča. Predvsem pri starostnih pegah, če povzamem, je potrebno dvigati nivo antioksidantov in to so C-vitamin, E-vitamin, karotenoidi in je to to. Zdaj, kaj povzroča to oksidacijo? Seveda, stres delata svoje, podzavestna prepričanja, ki nam povzročajo kronični stres na celični bazi, delajo svoje, nezdravo okolje, nezdrave navade in potem se začne naše telo starati, propadati in smo zmerom bolj stari in obnemogli. Tako da jaz upam, da sem vam vsem majčkeno pomagala, dejstvo pa je, da tele dva, nič ni razlike, ne pri enem, ne pri drugem,
Tako da očitno je treba dalj časa počakati, da se kakšna stvar spremeni. Tako da upam, da ste dobili odgovor za vse tiste, ki bi radi zaustavili proces staranja, dobrodošli in boste videli, da se poskrbeti za svoje zdravje. Tako da uživajte in narava vas podpira. Delajte za sebe, ker to, kar je okrog nas, je vse namenjeno, da nam veča nivo energije. Uživajte!